Ja, lahko rečem, da se ti ukrepi nekako zbirajo. Bile so dane pobude tako od strani gospodarske zbornice, obrtne zbornice, tudi določeni svetniki so dajali pobude in tudi občani posamično. Teh ukrepov je že kar nekaj predlaganih, ampak je najprej treba vedeti to, da epidemija še zdaleč ni končana in da tudi škoda, ki bo s to epidemijo nastala, ni znana, koliko bo znašala in kje vse bo pustila posledice. Zato je smiselno, da se k sprejemanju ukrepov pripravimo in spravimo načrtovano, premišljeno in da dejansko pomagamo tistim, ki bodo zaradi te epidemije oškodovani. Je pa tudi ena dejstvo, da je država torej že tem protikorona zakonom in tudi z naslednjimi ukrepi sprejela že nekaj ukrepov, ki ne bi pomagali gospodarstvu in tudi posameznikom in v želji, da ne bi podvajali določenih ukrepov, je smiselno, da pristopimo k temu s premislekom.